Danes vam predstavljamo pianino Nuex VK310. To je začetniški pianino, ki je namenjen tudi za hobi glasbenike. Pianino ne rabi uglaševanja, vadi se lahko na slušalke. Pianino premore 88 klavirsko obteženih tipk, razen odličnega zvoka klavirja še ostalih 127 zvokov. Kot pripomoček za vadbo ima pianino vgrajen metronom, snemalnik, možna je povezava z računalnikom in priklop na dodatno ozvočenje.